Pozdravljeni vsi, dobrodošli na tem Zoomu, zagon vašega življenja. Ko se je ta magična kreacija skreirala, nisem imela pojma, kakšen simboličen dan je danes. In sem nas pripeljala vse skupaj, samo vedela sem, da bo energija, ne glede na to, kaj se bo dogajalo, da se bomo dobili za 45 minut do 1 uro, bomo videli, kako bo šlo, in imeli pogovor o naših življenjih in o vsem in praznovali in tudi o tem, kaj lahko dodamo v naša življenja danes, da bo vse naš posel, naši odnosi in vse drugo šlo v nebo. Iz prostora, onkraj tega, kaj mislite, da je mogoče. Imamo veliko jezikov, ki so del te kreacije in opravičujem se tistim, ki so hoteli prevod v hebrejščino. V zadnjem trenutku je bila neka težava, tako da ne bomo imeli prevoda uživo v hebrejščino. Zato se vam vnaprej opravičujem. Ena od stvari... Ok, najprej naj se predstavim. Nekateri ste zelo novi, me še ne poznate. Kdo sem, zakaj smo tukaj, samo nekaj vas je pripeljalo sem ali pa nekdo. Moje ime je Lalej Hancock. In sem certificirana facilitatorka Access Consciousnessa. Facilitiram mnoge specialne seminarje, radost poslovanja, pravi glas za vas, pravo telo za vas, BTV, Wealth Creator Anonymous, Conscious Parents, Conscious Kids, Conscious Course, Conscious Writers in še kaj. Rada pa bi govorila o orodjih Accessa in veliko bom govorila predvsem o enem orodju. Rada bi vas povabila, da greste onkraj tega, kakšne naslove imate, kakšne licence imate, kakšno izobrazbo, kaj ste facilitirali že in česa ne. Ta pogovor danes nima nič s tem. Nima nič s tem, kaj mislite, da ste dosegli in tako naprej. Rada bi govorila o tem, da ste veliko bolj močni, veliko bolj briljantni, kot to, kar mislite, da ste. In ta resničnost in ta družba, kar se tega tiče, jaz imam dobra dokazila, delala sem v svojem poslu dolgo, imam črke za svojim imenom, ampak ne gre za to. Ne gre za to, da ste nekaj, neka vloga, nič od tega ni pomembno. Vsi od nas smo darilo svetu. Tudi takrat, ko imamo težke dni, ko imamo težave in dni, ko mislimo, da je vse, ko se nam zdi vse magično in super, ne glede na vse, ste darilo, ki ga prinašate svetu. In to ni samo eno darilo. To so mnoga darila. Tega, da ste vi, vi in da ste na svetu. In to počnete že celo življenje. Ne samo to življenje, ampak že zelo dolgo časa. In pogosto pozabimo to in potem rečemo, ja, to sem naredil včeraj, to sem naredil pred 10 minutami. To se dogaja ves čas. In rada bi vas povabila v svet vas. Svet vas, ki je toliko onkraj vsega, kar se da izmeriti. In danes bomo imeli hiter pogovor, zato ne vem, če bom odprla za vprašanja, lahko pa jih vseeno napišete v klepet, ali pa če ste na prevodu, prosim, ne sprašujte tam, ampak v angleščkem. In bomo prevedli tudi to.
In en od razlogov, da sem res hotela imeti ta pogovor z vami, je to, da mnogi ljudje začnejo obsojati svoje življenje, kako izgledajo, kaj so dosegli, česa niso dosegli. In postanete zelo dobri v tem, da se sodite. Zelo dobro se sodite. Ampak, kaj če ste dejansko, če je dejansko darilo to, da se ne sodite? Kaj če ste v resnici veliko več kot laži obsojanja? In če obsojate svoje telo, imate sigurno čudovito telo, močno telo, ker to je edini način, da lahko obsojate, ker se naučite tega od drugih. Torej, sigurno imate zelo močno, mogočno telo. Če obsojate svoje finance, denar, ki je na vašem računu, wow, potem imate sigurno moči z denarjem. Ker če uporabljate svojo energijo za to, da ne dodate več denarja na svoj račun, potem ste močni in potentni z denarjem. Enako z odnosi in enako z vsem v vašem življenju. In to je eno največjih daril, kar Access Consciousness odpre, je, da vemo, da smo veliko več, kot mislimo, da smo. In ko začnete spraševati vprašanja in pustite, da te energije pridejo, dopuščate sami sebi, da spustite te stvari, s katerimi ste se identificirali, ki ste jih naredili tako pomembne v svojem življenju, ki ste jih kupili od drugih stvari, ki so tam zato, da nas zamotijo in da nas zaustavijo. Torej, prvo orodje je postavljati vprašanja. In vem, da vas večina to že pozna, ampak a bi bili voljni res slediti temu, kaj vaše telo deli z vami? Eno od orodij je lahko ali težko. In res sem fascinirana. Po toliko letih v Accessu, po toliko seminarjih, ki sem jih vodila, je lahko in težko zame še vedno do tega dne vsako minuto nekaj drugačnega in ogromno zavedanja pride s tem. Vaše telo vam pove, ko je nekaj res za vas. In pove vam, ko nekaj ni, ko je nekaj težko, ne, ne izberemo tega. Ne izbereva tega, reče telo. In res čudovito je, če uporabljamo to orodje vaš čas, kaj vse lahko spremenimo. Če torej postane orodje, ki je del vas, in ne, da ga ne uporabljate zato, da bi dobili pravi odgovor, ampak res iz tega prostora, kaj vse nam je še na voljo. In prosim, danes poslušajte svoje telo, ko me poslušate, kar je lahko, lahkotno za vas, je res za vas in če je kaj težko, mogoče ni. In takrat bodite voljni postaviti vprašanje. Ker ste res močni in imate to sposobnost, da zaznavate druge ljudi, pobirate informacije iz njihovega sveta, njihova sranja, njihovi odnosi, njihove finance, kako delajo biznis, njihova telesa in tako naprej. Zato moje najljubše orodje zadnjih 6 mesecev je, čigave laži, katere laži in koliko laži uporabljam, da kreiram to energijo. Za vse, kar se je pojavilo, ko sem bila frustrirana, vse, kar je bilo težko, vse, kar se je zdelo kot neka težava v mojem svetu, sem uporabila to orodje in sem spoznala, da orodje, komu to pripada, wow, vse, kar mislimo, koliko od tega sploh pripada nam. Vključno z radostjo in srečo in stvarmi, ki naše telo navdušujejo, tudi to, ne samo tisto, kar mislimo, da je narobe. Torej, koliko vašega dneva ste dejansko vi, vaša briljantnost in briljantnost vašega telesa, da pobira stvari od drugih naokrog. In kaj, če tega ne bi delali napačnega ali prav,
ali slabega ali dobrega, ampak samo, da smo zanimiv pogled. Zanimiv pogled, da imam ta pogled. Zanimiv pogled, da imam ta pogled. In res to rečete 10-krat. In morda boste spoznali, da je v vašem življenju veliko več laži, kot ste mislili, in da ste jih uporabljali za kreiranje vsakega vidika vašega življenja, vaše radosti, vaših finančnih tokov, vsega, ljudi, ki se pojavijo v vašem življenju, ljudi, ki se ne pojavijo v vašem življenju, karkoli to je, postane resnično, oziroma to delate iz perspektive vseh drugih ljudi. Zato bi vas rada povabila v vašo resničnost. In da res postanete lider, vodja, ne nekdo, ki čaka, da vas bojo drugi izbrali, da vam bojo povedali, kaj početi, da ne čakate na nikogar in na nič, ampak res začnete spraševati, kaj je moja resničnost. Kje najdem svojo resničnost? In ta voljnost, kakršnekoli informacije, kakršnekoli energije že pridajo, da ste voljni to spustiti in, kakor veste, mogoče, Access Consciousness ima ta res zabaven clearing statement, čistilni izrek, right and wrong, good and bad, pod and pock, online, shorts, boys and beyond. In, če ga še ne poznate, pojdite na theclearingstatement.com in then here so ustanovitelj Accessa vam bo dal vse informacije. 15-20 minut vam bo vse razložil. Ampak na poenostavljen način to pomeni, da vse povsod, kjer ste se s čim strinjali in uskladili ali upirali in reagirali na neko energijo, naredili to slabo ali dobro, pravo ali napačno, pomembno, kjerkoli ste naredili, da bi prez tega umrli, da ne morete imeti nečesa, da ste iz neke majhne stvari naredili veliko stvar in vse posod, ker ste imeli trenutke, ko greste, to so beyonds, ki potem tudi vplivajo na vaše telo, na vaše življenje, vašo možnost kreiranja. S čistilnim izrekom se vse to lahko raztopi. In to vam dopušča, da ne funkcionirate iz tega, s čemer ste se strinjali in skladili ali upirali in reagirali, ampak iz prostora zanimivega pogleda in potem lahko prejmete informacije, ki so potrebne. Ne gre za to, da se nekaj uskladi z vašimi sodbami, da je nekaj slabo ali dobro, ampak je samo ta energija in te informacije in potem lahko vi izberete. Naprimer, a je kdo od vas odraščal staršem, ki so vam govorili, za denar morate trdo delati. Ste kdaj to slišali? Mogoče ste nekateri, mogoče niste. Kaj drugega ste še slišali od svojih staršev? Kot eno od njihovih daril. In kaj če? To za vas ni res. Torej vse povsod, kjer ste naredili svoje starše oziroma njihove poglede na življenje, kreiranje, zakon, otroke, finance, posel, delo, radost ali karkoli drugega, kjer ste naredili njihove poglede, za vaše poglede, brez izbere, a bi bili zdaj voljni pogledati na to z drugačne perspektive in reči, ok, kaj če ni več treba se strinjati in usklejevati ali reagirati in se opirati nobenim stališčem drugih. In a bi bili voljni zdaj izpustiti to, vsa ta stališča, vse te poglede, da se raztopijo in uničiti in razgraditi vse, ker ste jih skreirali, kupili, prodali. In zdaj vprašajte,
Kaj je moja resničnost s tem? In kje jo lahko najdem? In vse, kar sem naredila, kar mi onemogoča zaznati, vedeti, biti prejet in imeti zavedanje, vse to uničujem in razgrajujem. Bi bili voljni vse to uničiti in razgraditi zdaj? Ni vam treba biti, ampak če ste, right and wrong, good and bad, pod and pock, all nine, shorts, boys and beyonds. Ker kar zdaj to naredi, je, da dobite prostor. Vse, kar je zadrževalo ta stališča na mestu, gre stran in dobite prostor. In opazujte svoje telesa. Ko se z nečem uskladite, rečete, da je dobro, pravilno, ali pa greste v drugo stran, se branite ali pa bojujete in rečete, da je napačno ali slabo, ali nekaj, kar se nikoli ne bo zgodilo, ali karkoli že. Ne zavedamo se, da v tem trenutku, ko to vzamemo za svoj pogled, vzamemo vse te energije, ki so bile tam prej kot svobodne energije, in jih moramo skrčiti, stisniti in zakleniti ta pogled. In tega ne delamo samo, ne zaklepamo samo v svoje telo, ampak tudi v svoje življenje, v svoje finance, v svoje odnose, v vsak vidik svojega življenja, našega življenja. Torej vse povsod, kjer ste naredili kakršna karkoli od teh stališč bolj pomembno in bolj resnično od vas, vašega zavedanja, vaših kapacitet, vaših sposobnosti, vaše kreativnosti, bi bili zdaj voljni vse to uničiti in razgraditi. Right, wrong, good, bad, but back all nine shorts, boys and beyonds. Spoznala sem eno žensko, ki je bila res briljantna. Danes smo se dobili, imeli smo izmenjavo barsov, klepetali smo v različnih stvarih. In vsak dan smo obkroženi z tem, kar mislimo, da je pravilen način za početi stvari. Z njo pa, ona je bila voljna izven škatle, se pripeljati, se voziti eno uro, da je prišla do mene, ker je sledila energiji tega, kar je bilo lahkotno za njo. In to je pomagalo njej, pomagalo meni, pa tudi odprlo celo škatlo stvari. In vsa ta stališča, ki jih spustimo, mi potem tudi niso več zataknjena v svetu in odpremo vrata možnosti. In če ste se kdaj udeležili delavnice Access Bars, potem veste, da za vsako stališče, ki ga spustite, ki ste ga voljni spustiti, osvobodite tudi 350 tisoč drugih ljudi, ki so to kupili kot resnično. Hkrati, isti dan. Če vam nekaj prinaša radost in če izberete biti ta energija, to postane na voljo, postane dostopno v celem vesolju. In nihče, nikomor ni treba nekaj narediti, da pride do tega. Gre samo za voljnost, ste voljni to biti in prejeti. Torej, kako vaše življenje gre do zdaj? V te različnosti smo 3 mesece v novo leto, 31. december pride in potem se cel svet spremeni, zdaj je 1. januar, potem zaženemo novo življenje, smo čist navdušeni, je kar nov svet, novo platno. Kaj, če vam ni treba čakati na to vsako leto? Kaj, če lahko to izberete vsakih 10 sekund v svojem življenju, če si to izbirate? In kako gre? Vse stvari v vašem življenju, ki ne delujejo trenutno, kako je lahko boljše kot to? A ste voljni to nadkreirati, nadkreirati sami sebe, vsak dan sproti? Kreirati sebe onkraj te resničnosti. Ne moram narediti to, da delam to resničnost, ampak iz resničnosti možnosti. Torej, kaj je vaša resničnost, ki je še niste ozavestili kot svojo resničnost?
da če bi jo bili voljni ozavestiti, bi odprla, ekspandirala, skrirala prostor in vam prinesla vse, po čemer sprašujete. Vse, kar to ne mogoče, boste to nič ni razkrili. Right, wrong, good, bad, but fuck all nine shorts, boys and beyonds. In vidim zdaj, ko pišete, pozdravljate, iz vseh teh držav smo kot združeni narodi tukaj. In to sploh še nismo vsi, še kasneje bo tisoče ljudi gledalo ta video, poslušalo ta posnetek. Ne spreminjamo samo tega, po kar smo mi zdaj prišli, po kar ste vi prišli, ampak naša izbira, da smo skupaj tukaj, da to kreiramo skupaj, zdaj odpira popolnoma drugačen svet možnosti. Torej, prosila vas bom, po čemarkoli že sprašujete za to leto, za kar bi radi dodali v svoje življenje, a bi bili zdaj voljni vse to spustiti in vprašati. Kaj je moje novo vprašanje? Po čem sprašujem zdaj? Kaj bi radi dodali v svoje življenje in bivanje, kar je zdaj dostopno, da to izberete in da ste ta energija? In sprašujem se, če bi bili voljni samo biti hvaležni za vse, tudi za težka obdobja. Malo pred tem sem imela nekaj, spraševala sem vprašanja, ker tako je, tik preden skreirate veliko spremembo za vas in vaše življenje, se pojavljajo zanimive stvari in zelo lahko je iz tega narediti problem. Ampak vsaka situacija, vsaka energija, vsaka ideja, vse je priložnost, možnost. In v tistem trenutku lahko izberete. A bom zdaj vprašala, kaj je prav s tem in kako lahko to uporabimo v svojo korist? Ali pa druga stran tega, aha, to je problem, kako jo lahko to uporabim, da se zaustavim? Ker marsikaj bo se pojavilo. Veliko energij se bo pojavilo, ampak to niso problemi. To so energije tega, kar še niste se zavedli, da so vaša stališča. Stvari, ki ste jih imeli zaklenjene in potem se spraševali po nečem drugačnem in te stvari prihajajo ven iz vašega telesa, včasih kot bolečina, kot intenziteta, včasih se pojavijo kot neka težavna oseba, s katero se ukvarjate, mogoče nekdo, ki ima težave z vašim poslom, ni važno kaj, na različne načine se lahko pojavi. In takrat, prosim, sprašujte, čigave laži, katere laži in koliko laži uporabljam, da držim to energijo na mestu. To se pojavlja zdaj zato, ker imate zdaj možnost to spremeniti in prejeti tisto, po čemer ste spraševali. Ampak dokler niste voljni biti v dopuščanju in biti zanimivo stališče in ničesar več ne delati pravilnega ali napačnega, to držite zataknjeno. Ko pa greste res v zanimivo stališče, potem te energije, teh stališč, misli, čustev, občutkov ne delate več pomembnih in jim ne dopuščate več, da so glavni v vašem življenju. To potem postane samo ena stvar, kjer lahko izberete. Aha, če ne bi imela stališča, kako lahko uporabim to energijo v svojo korist? In iz tega prostora, iz prostora, kaj je prav s tem, če se še ne dojemam, potem dopustite vesolju, da vam podari informacije v obliki energije, zavedanja in morate biti voljni, biti prostor vas, da to lahko prejmete. In kaj mislim s tem? Trenutki, ko se počutite skrčene, zakrčene, ko so stvari težke, zoprne,
Katere laži, čigave laži in koliko laži kupujete oziroma se jih zavedate. In takoj, ko imate prostor, ko ste prostor, pustite, da se ta prostor razširi in to je dejansko prostor vas. Vi niste ta nek mejhen, zakrčen problem, ampak ste ogromna energija, prostor in zavest, neskončno bitje, ki je zmožno se veliko bolj zabavati, generirati, kreirati, aktualizirati in spremeniti karkoli. Ampak to morate početi iz prostora vas, iz vaše resničnosti, ne pa iz resničnosti drugih, ki se jih zavedate, da potem to naredite za vašo resničnost, ko se zavedate drugih. Torej, če to drži za vas, vse povsod, kjer ste vzeli zavedanje drugih ljudi, njihovih resničnosti, njihovih stališč, njihovega pomankanja, poti, kako generirajo, kreirajo in aktualizirajo fizično, v njihovih telesih, energijsko, vse to, ali bi bili zdaj voljni reči, ok, čigave laži, katere laži in koliko laži uporabljam, da to držijo na mestu. Vse posod, kjer sem se uskladil, uskladila, strinjala, upirala, reagirala, vse to zdaj uničujem, razgrajujem, right and wrong, good and bad, bottom, back, all nine shorts, boys and beyonds. A bi bili voljni to narediti, ne glede na to, zakaj gre, za koga gre, kdaj ste naredili te stvari za resnične, v koliko življenjih, to sploh ni važno, samo zdaj to spustite. In pustite ne samo sebi, da imate korist od tega, ampak da se odpre nov prostor, nova energija možnosti. Da uporabite to energijo brez stališča, da kreirate nekaj še večjega, boljšega. Vse je energija. Nič ni prav ali pa napačno. Razen, če se mi strinjamo in uskladimo, upiramo in reagiramo in to naredimo prav ali napačno. Sicer je pa tako kot zemlja. Zemlja uporablja vse energije brez stališča. Zemlja ne reče, ej, danes si bil poreden. Ne pustim, da ti bo telo dalo energijo. Ali pa na plaži. Ne pusti te osebe v vodo, ker je grozna oseba. Ne. Narava ne deluje tako. Narava je podarjanje in prejemanje energije. Prostora, zavesti, ki samo je in se vse simultano odvija. In ko smo voljni biti mi in biti v naših resničnostih, ne v resničnostih drugih, smo to podarjanje in prejemanje brez stališča. Smo ta prostor možnosti. Torej vse povsod, kjer niste bili voljni biti to zase, za vaš posel, vaše delo, vaše finance, vaš denar, denarne tokove, vaše odnose, imate zdaj drugo možnost. A bi bili voljni zdaj raziskovati te nove možnosti? In vse, kar vam onemogoča imeti izbiro, boste vse to načine razgradili. Right, wrong, good, bad, but back, all nine shorts, boys and beyonds. Kristina pravi, všeč mi je to, kar si rekla o neprejemanju tega, kar se ne ujema z našimi pozitivnimi ali negativnimi sodbami. To sem slišala na drugačen način, kot možnosti. Anastazija, nekaj imamo v ruščini, če lahko prevedeš? Hvala vsem za vaša sporočila. Ok, cool. Poglejmo, kaj imamo še. Nekdo pravi, sem v prostoru, ker se včasih zataknem v spominih na mojega bivšega moža. Zdaj pa, ko sem to slišala, sem bila lahko prisotna s tem in z vsem, kaj se zdaj dogaja. Super, kako je lahko še boljše kot to. V tem je stvar.
ko ste voljni biti brez stališča, boste imeli veliko več zavedanja. In vse stvari iz vaše preteklosti, preteklih življenj, tega življenja, bojo prišle na plano. Ampak samo spomnili se boste, kaj se je zgodilo v tem življenju, v prejšnjem življenju, in hkrati boste prejemali še informacije od drugih ljudi, iz njihovih teles, njihovega posla, ki sprašuje po doprinosu. To zavedanje je res tako enost z vsemi molekulami. Tako da vse povsod, ko se zavedate nečesa, ko se pojavi neka energija, ko imate neko težo v svojem telesu, neko zakrčenost, ko občutite bolečino, intenzivnost, karkoli, če ste res voljni takrat postaviti vprašanje, vse, s čemer sem se strinjala, uskladila ali upirala in reagirala, kar omogoča, da ta energija obstaja, right, wrong, good, bad, but, back, all, nine, shorts, wise and beyond. In s tem sami sebi dajete svobodo. In drugi del tega, to je ena novejša stvar, v zadnjih 6 mesecih smo govorili o tem, je to, da je na planetu veliko več zavedanja, zavesti. In Zemlja želi prispevati več in ugotovili boste, da z našimi sposobnostmi in kapacitetami, da imate res moč, imate sposobnost spremeniti stvari, ki se dogajajo na svetu, iz nezavedanja in antizavedanja. In vse to zdaj prihaja na plano, vse to nezavedanje, antizavedanje, zato, ker imate vi dar, imate potenco, imate moč, da to spremenite. In mogoče boste imeli opravka z res norimi in neumnimi ljudmi, ki bojo prišli v vaše življenje. Mogoče boste mislili, da ste prehlajeni, da imate gripo. In mogoče boste imeli intenzivnost v vašem življenju. Ampak to ne prihaja na površje zato, da bi vas ustavilo. Ampak zato, ker imate moč, ki je še niste zahtevali in ozavestili. In ko ste voljni biti to vprašanje, in lahko vzamete vse te energije in kar dajte jih pred sabo, vse te energije, čustvene, telesne, karkoli že, energijske, karkoli že to je. Nekaj, ne morem se te spomniti, kako se reče, kakorkoli že. Kar naredite, je tega ne delate tega pomembnega, samo prinesete to pred sabo, vse te energije in potem na 1, 2, 3, 1, 2, frek. 1, 2, frek. 1, 2, frek. Ker s tem vzamete to norost, čustveno norost, žalost, depresijo, samomorilne misli, čustva, občutki, intenzivnost v vašem telesu, glavoboli, prehladi, gripe, težavni ljudje, lahko se vam pokvari avto, karkoli že, vse te energije, vse te norosti. Te energije dajte skupaj, na kup in potem 1, 2, 3. In to sfrekate. In nekateri mogoče tega še ne poznate, to je tehnika, ki jo uporabljajo v naftni industriji, ker naredijo raven pritiska, spustijo v zemljo, da lahko nafta pride na površje. In kar to počne, ko mi frekamo zavest, prinašamo zavest v stvari, kjer je bila prej nezavest in antizavest. In pustimo, da zavest pride skozi. In da prevzame to antizavest in nezavest. Ne glede na to, kaj se dogaja, tudi če kaj z vašimi financami, to slišim vsak dan. Ne moram vam povedati, koliko ljudi mi piše in se pritožujejo v financah, da nimajo denarja, nimajo denarja, nimajo denarja. Vsi šikijo vsadki in presadki, vse stratifikacije, vse referenčne točke, ki to držijo na mestu, bi bili voljni zdaj to uničiti in razgraditi, vse to. In odpoklicati, preklicati, se odpovedati vsemu, kjer ste to naredili za resnično.
right and wrong, good and bad, bottom bunk, all nine shorts, boys and beyonds. Ker s tem dopustite, da pride resnica skozi vaše kapacitete. Če imate finančne probleme, potem uporabljate ogromno energije za to, da ne prejemate energije, ker denar je energija. In ponavadi gre za te laži, zidove, nevidne zidove, ki jih postavimo na mesto v obliki stališč. Tako da bi bili voljni se vprašati, ok, karkoli to je. Mogoče samo za 24 ur ali pa za 3 dni, koliko ste pač voljni eksperimentirati s tem, kaj če to ne bi bil več problem. Če to ne bi bil več problem, ampak možnost, kakšne možnosti so na voljo, na kjere nisem še nikoli pomislila. In vse, kar vam onemogoča to zaznati, vedeti, biti in prejeti in imeti to zavedanje, boste vse to v ničini razgradili. Right, wrong, good, bad, pot, pok, all nine shorts, boys and beyonds. Wow, zaznavate kaj? Ok. Zagon vašega življenja. Prvi korak je, ste voljni spustiti vse, s čemer ste se strinjali in uskladili, kar sploh ne pripada vam. Prvi korak. Ok. Vse to, bum, bum, bum. Vprašanje. Kaj bi radi dodali v svoje življenje in bivanje? Večina nas nima pojma. Sploh ne. Ker ne gre za besede. Mislimo, da mora iti za besede, da mora biti, na primer, nov fund, nov avto, nova služba, več denarja, ampak v resnici sploh ne gre za to. To verjetno sploh ni naše. In veliko krat, ko vprašamo to vprašanje, povabimo zavedanje, energijo tega, kaj želi vaša prihodnost, naša prihodnost prispevati nam. Zato vedno pravimo, s čemerkoli se strinjali in uskladili kot svojo resničnost, bi bili voljni postavljati vprašanja in uničevati stališča, ki pridejo na površje in potem imate lahko res več zavedanja tega, kaj je vaša resničnost. Ne vem, če vam lahko pokažem, ne vem, če lahko vidite. Verjetno ne, žal mi je, verjetno ne morete videti, ko bi vsaj lahko videli. Sem na Portugalskem, na tem čudovitem kraju in zaljubila sem se v drevesa. Moje telo me je pripeljalo sem in že celo dopoldne se plaža, ki je tukaj zadaj za mano, pogovarja z mano. In spraševala sem potem že leta, da bi živela ob vodi. Ko sem bila mlajša, sem živela v Nici v Franciji, skoraj na plaži. In ko sem se preselila, sem vedno govorila, da bom kupila še eno hišo v Nici, ker tam je res nekaj negovalnega. In v Ameriki, kjer sem živela, sem se mogla voziti ure do morja in ni bilo isto. Zadnje mesece sem pa res svoje življenje prenavljala. Vse sranje, ki sem ga naredila resnično zase. Vse to. In moje telo je res želelo biti pri vodi. In odkar sem tukaj zadnjih nekaj dni, res zaznavam, kako je ocean zahteval mene in mojo energijo, pa tudi to, koliko sem jaz zahtevala. Plažo, nebo, oblake, ki so res čarobni, drevesa. Ne morem sploh tega obesediti. Ampak gre za to, da sem res začela gledati, kaj je moje življenje. Naredila sem pomembno v svojem življenju, da opolnomočam vse druge. Potovala sem non-stop 8 mesecev. Nisem pa res dovolj vključila sebe. Sem facilitirala, sem se zabavala, ampak morala sem si skreirati več trenutkov, ko je bilo moje telo negovano. In bilo je negovano v različnih državah, ampak hotela sem, da bi bilo negovano na drugačen način. In kaj je to za vas? A ste si voljni zares vzeti čas?
ste voljni uničiti in razgraditi vse, kar mislite, da je resnično za vas. Če mislite, da je denar to, boste vedno pustili, da vas bo denar zaustavljal. Če ste voljni slediti energiji tega, kaj si jaz želim dodati v svoje življenje in resničnost, kaj je moja resničnost? Resničnost pokaže mi, kje si. Da ste res voljni biti to in vprašati potem in pustiti, da vam telo pokaže, vaše telo ve. Vaše telo je to čarobno, vaš čarobni partner in vam kaže veliko informacij. 99% vam kaže vaše kapacitete, zmožnosti in talente in kako lahko skupaj z njim kreirate nekaj več, nekaj boljšega. Gre pa tudi za vašo voljnost, da izberete vse ideje, ki jih imate. Če niste voljni zares izbrati nečesa, ne boste nikoli pokazali vesolju, da ste vi prioriteta za vas. Imamo na primer 10% račun v Accessu. Za vsak evro, dolar, peso, katerakoli valuta že, ki pride v vaše življenje, dajte 10% na ta račun in s tem počastite sebe. Jaz sem prej pred Accessom sem vedno dajala v dobrodelne namene, potem pa, ko mi je Gary povedal za to orodje, me naučil to, tega orodja, je vse postalo zelo magično. In v zadnjem letu in pol sem bila voljna bolj poskrbeti za vse druge v mojem življenju kot za vse. In ko to narediš, začneš ubijati stvari v svojem življenju. Še dobro, da sem fucking kreatorka. Da stvari ne ostanejo pri tem. Ne pustim, da ostane pri tem. Ampak res sem spoznala, kako nisem dajala sebe na prvo mesto. Moja tarča je bila, da opolnomočim svet, da je nekaj boljšega mogoče, da je možno več možnosti, več zavesti, da je denar lahko zabaven in lahkoten, ga kreirati in generirati v svojem življenju. In res iz tega prostora opolnomočenja sem šla v stratifikacije tega, kaj so drugi kreirali. Ampak jaz ne kreiram kot nihče drug. Vi ne kreirate kot kdorkoli drug. Vi niste nihče drug. Vi ste darilo in čarobnost tega, da ste vi. In ko počastite sebe, veste, poznate 5 elementov intimnosti? Zaupanje, dopuščanje, ranljivost, hvaležnost in spoštovanje. Ko imate to sami s sabo, vsak dan, vsak trenutek se vaše življenje razširi. In spoštovanje vključuje tudi vašo voljnost, da podarjate sami sebi in da stojite sami sebi ob strani. Ponavad smo voljni biti to za vse druge, za ljudi, ki jih obožujemo, partnerje, otroke, prijatelje, za ljudi v naših poslih. A ste voljni biti to zase in za svoj posel? Ker v trenutku, ko to ste, v trenutku, ko ste voljni to izbrati, vključuje tudi vse druge. Ko pa ne izbirate tega, pa naredite vse druge za vir svoje radosti, svoje kreativnosti, svojih kreacij, svojih možnosti. Ampak nihče ne bi smel biti večji od vas. Lahko vključite cel svet in ste hvaležni za vse. Ko imate hvaležnost, sodbe sploh ne morejo obstajati, sploh niso mogoče. Ampak gre za ta prostor, ki sem ga omenila na začetku. Morate se nehati obsojati. Morate nehati soditi sebe, svoje kreacije. Jaz sem se pogovarjala s čarobnimi ljudmi tukaj na Portugalskem. Kreirajmo, kaj lahko skreirajmo? Wow, koliko možnosti je tukaj, gremo. In niso sploh ozaveščali, kaj so že skreirali.
Ampak so se spraševali, če se še niso skreirali. Ampak, ko nekaj izbirate, imejte to voljnost, da izberete sebe, da ste neskončni vi, neskončno bitje, onkraj te resničnosti, ki v resnici ste. In ne pustite, da bi vas karkoli ustavilo. In ko ste voljni se zavezati sebi, stati sebe ob strani, vam bo tudi vesolje stalo ob strani. In Gary Douglas, obožujem ga. Kaj je on s tem 10%, 10% računom, ko vi ne spoštujete, ne počastite sebe, sporočate vesolju, da naj ne spoštuje in počasti vas. Če spoštujete račune ali pa vse druge bolj kot vas, potem vi postanete manj. Ko pa spoštujete sebe, pa sporočate vesolju, da ste prioriteta v svojem življenju. In s tem dopustite sami sebi prejemati to zavedanje, prejemati informacije, prejemati energije. In ko ste voljni biti ta prostor prejemanja, takrat dopustite oblakom, morju, drevesom, drugim bitjem, vsemu, celemu vesolju in vsem molekulam, da postanejo vaš partner. Ne vem, koliko od vas je poslušal moj brezplačni zoom Magnet za denar. In še tistega v molekulah, ampak res je tako. Vi ste ta fucking močen, potenten magnet, ampak ko se obsojate in ko razmišljate o sranju, to na vso moč potegnete v svoje življenje. Ko ste pa hvaležni, pa odprete vrata onkraj te resničnosti, kjer ne gre za sodbe, laži, distrakcije. In da se držite nazaj, in s tem potem dopustite tem petim elementom intimnosti, spoštovanju, zaupanju, dopuščanju, hvaležnosti vsem tem elementom, da so vam doprinos, da imate to v svojem življenju, ker se nič več ne ločujete od sebe. In v tistih trenutkih, ko imate to težo, ko ste neskončno bitje z neskončnim prostorom, ali je sploh možno imeti težo? Samo sprašujem se. Torej, koliko več prostora lahko dodate v svoje življenje, v svoje telo, da ne boste efekt tega, da ne bo to vplivalo na vas? To zavedanje in informacije, ki se jih zavedate iz vesolja drugih ljudi, iz svetov drugih ljudi, in da dopustite sami sebi, da vse prejmete brez zidov, brez barier, iz totalnega prostora. In takrat lahko dodamo več. Vse energije brez sodbe prejmemo v svoje življenje. Imamo vprašanje, nekdo pravi, vedno bolj sprašujem, komu to pripada. Poskušam biti v tem vprašanju 3 dni, in potem, ko pozabim na vprašanje, na postavljanje vprašanj, ali mi lahko kaj pomaga biti bolj prisotna in se zavezati temu, da sem v vprašanju. Ja, prva stvar je vse, kar si definirala glede orodja, komu to pripada in da ga moraš uporabljati 3 dni, už vse to nič ne razgradila. Write down good, bad, bad, online, shorts, boys and beyonds. Vse uničiš in razgradiš vsak dan. Imaš čudovit dan, vprašaš, kako je lahko še boljše kot to. Kako je lahko še boljše kot to? To orodje je, pomeni, da dopustiš, da vse energije se maksimizirajo in ekspandirajo. Prejemanje se ekspandira. In ko uničiš in razgradiš vse to, gre stran pomembnost.
Usekjer tu zaklineš i zaustaviš. Uničiš i razgledeš sebe. Vse ostalo, vse svoje odnose, bla, bla, bla. In vprašaš, kdo sem? In kakšne velike in veličastne dogodivščine imam lahko danes? In povabiš to resničnost, resničnost možnosti, da je del tvojih dogodivščin. In dopustiš si, da nič več ne razmišljaš, da ne moreš urediti stvari, ker nimaš dovolj denarja, ker nisi dovolj močna in tako naprej. To so vse laži, s katerimi se zastavljaš. Ampak samo pustiš, da ti telo, zemlja, vesolje dajo informacije, ki ves čas prihajajo. Ko pa imaš stališča, pa ustaviš te informacije. In greš v, ne vem, in vzameš zavedanje in ga daš ven iz sebe. In ko daš zavedanje ven iz sebe, nimaš zavedanja in nikoli ne veš in ga drugi lahko to uporabljajo proti tebi. Ko pa si voljna biti vse brez stališča in reči vse življenje prihaja k meni, lahkotno, radostno in veličastno, pa sporočaš, da vse, tudi če imaš kakšno težavnost, si voljna dobiti zavedanje, informacije in dopustiti, da je lahkotno, radostno, veličastno in neskončno bitje se lahko sooči s vsem. Ko si pa v svetovih drugih ljudi skrčena, pa nisi več ti in je to čisto druga zgodba. Se ne fokusiraš več na svoje kapacitete, sposobnosti, ampak delaš njihova življenja, njihove norosti za svet, iz katerega poskušaš kreirati. Ampak to nisi ti. Zato ne bo lahko. In ko ni lahko, se samo spomni, katere leži čigave, leži koliko leži uporabljam, da držim to na mestu. In to ponavljam ves čas. Mogoče boste nekateri to gledali 10-krat, 100-krat, poslušali. In kaj, če nič ne pripada vam? 99,9% občutkov, čustev, misli, idej, problemov, ni vaših. Ampak smo toliko dobri v tem. Toliko ste potentni, toliko ste močni, tak magnet ste, da to povlečete k sebi. Ker ste močni, ker lahko to zrihtate. Ok. Kaj, če ste lahko ta prostor do prinosa? In dopustite, da gre te energije ven v vesolje. In ni treba tega analizirati, razumeti, najti rešitve. Kaj, če ne gre za to? Kaj, če vam ni treba ničesar razumeti? Razumevanje pomeni, da greste pod nekoga drugega, pod nekoga v svet. Najprej si morate pa skrinati in uskladiti ali pa reagirati in operati. Potem to naredite za svoje, potem se pa borite, da bi šli ven iz tega. In pri tem morate preprečiti vesolju, da bi vam bilo doprinos. In to delate iz sveta nekoga drugega, ki nimaš. In vse bo vsod, kjer ste naredili to za pomembno, da morate razumeti probleme ljudi, preden jim lahko pomagate in jih rešite, kaj če to ni res. In vse posod, kjer to poskušate početi, to je ena od stvari, ki je bila v mojem svetu zelo prisotna, vse to opolnomočanje drugih ljudi, sem napačno interpretirala. Opolnomočanje vas, da ste vodja v svojem življenju, je tisto, kar res hočem kreirati. Ker takrat, ko ste vodja ali lider v svojem življenju, vam nič ne mora stati na poti, da bi izbrali, kar hočete. In ljudje hočejo to. Ljudje hočejo biti od tega. Ko pa delamo to na drugačen način, pa omejimo svoj svet ekspanzije, da se skrčimo v majhno škatlo možnosti drugih ljudi. In v trenutku, ko vam je kot da ste v eni škatli, najbolj še ste. V omejenem svetu nekoga drugega, ki ni vaš. Spomnite se, kaj je moja resničnost in kje jo najdem? Vaša resničnost, vaša resničnost. Tole je eno mojih najljubših orodij.
kakšna energija, prostor, zavest, izvira? Skrivnosti, čudeži, čarobnost in možnosti ste lahko skupaj z vašim telesom za sodelovanje s kvantnimi prepleti elementalov, za kreiranje neresničnosti onkraj te resničnosti in njenih pravil s popolno lahkoto. Vse, kar to ne mogoče, pa se to nečem razkratili, rečem kot da pa konec šel s pojzem prijanc. Živite v svetu možnosti in ne pustite, da vas omejuje sranje, ki se dogaja tukaj. To je to. To je point tega clearinga. Dopustite se, da ste v resnici vi in kreirate, generirate in ste iz tega prostora vas, radosti, lahkotnosti, možnosti, to ste v resnici vi. In ko pridejo kakšne težave, težavnost, samo vse, kjer ste se s tem strinjali in uskladili, razgradite in uničite in ste samo zanimivo stališče. Še nekaj minut imamo na voljo in rada bi vas res povabila, kaj je vaš svet. In če boste res to spoznali, če boste to iskali, čez 3 tedne imamo spletno srečanje, imenovano Liderji jutrišnjega dne, Liderji prihodnosti. In gre za to, da ste vi res vi. Kaj bi radi dodali v svoje življenje in bivanje? Ne samo iz danes, ampak iz tega prostora, iz vaše finančne resničnosti. Kaj je to? Kako lahko to ekspandirate onkraj tega, kar je zdaj? In ste res katalizator sprememb. Ste čarobnost sprememb. Vi spreminjate molekule s tem, da ste vi. Ni vam treba nič reči ali pa narediti. Kako lahko to uporabite v svoj prid, namesto proti vam, proti sebi? Čez 3 tedne bom imela ta intro klic, imeli bomo tudi veliko jezikov in res bi vas rada povabila k tem, ker to je drugačen svet. In nisem vam treba udeležiti tega dogodka, da boste lahko kreirali svoj svet. Dovolj orodij ste dobili danes. Uporabljajte jih. Imate ogromno orodij. Ampak, rada bi vas povabila, koliko vašega dne celo danes ste vi bili vi, živeli vaše življenje. In kaj je zdaj še mogoče za vas? Da ste in izberete? In vse, kar to nemogoče, boste to nič ne razgradili? Rečem good bad part, tako online, shorts, boys and beyonds. Veliko ljudi me sprašuje, in rada bi omenila zdaj svojo novo knjigo, Vodilne dame Amerike. Notri je veliko ljudi, naprimer Oprah. In o tem govorim že nekaj časa, ker večina nas sploh se ne zavedamo, da smo veliko večji od vsega okrog nas. Situacij, ljudi in smo lideri. Smo lideri že celo življenje. Samo mogoče niste imeli tega naslova, naprimer podpredsednica in danes bom vodila. Ne, to, da ste lider, nima veze s tem, kakšno delo upravljate, kakšen naslov imate. Samo s tem, kaj vi ste. Kaj ste voljni biti danes? In a ste voljni to izbrati in to imeti? In iz tega prostora, kaj vse je še mogoče? In vabim vas v to, da vi ste vi. Kako, koliko se lahko zabavate s tem? Hvala vam, da ste bili tukaj. Res hvala za vse, ki ste spremljali v živo, za vse, ki boste poslušali posnetek, gledali v prihodnosti, za čudovite prevajalce, obožujem vas. Hvala za darilo, ki ste.
In za ljudi, ki so to delili, in za vse, ki ste izbrali, tudi če ne veste, kako biti del te kreacije, in ste nekako pristali tukaj na tem Zoomu, hvala vam. Ker sploh se še ne zavedate, kaj vse smo spremenili danes. Vaša voljnost, da boste to poslušali, gledali kasneje, vse to s tem spremenjate svet. Torej, kakšne prihodnosti smo zgenerirali, skreirali, spremenili in zaktualizirali onkraj te resničnosti. In si tega sploh še nismo priznali, še nismo ozavestili. A bi bili voljni samo za trenutek prejemati od zemlje, tega čarobnega vesolja, darilo, ki se je danes generiralo in skreiralo. In to izberite. To, ste voljni to izbrati in to imeti. In kaj vse je zdaj še mogoče. In kako je lahko še boljše kot to. Ker to, kar smo skrivali, je bilo 10 sekund nazaj. Kako je lahko zdaj še boljše. In kaj vse je še mogoče. Hvala vam za darilo, ki ste. Hvala vam na ta dan žensk, svetovni dan žensk. Nekateri so se dogajale neke nore stvari v Mehiki in hvala tudi vsem moškim, ki ste tukaj. Nismo ločeni, smo neskončna bitja, nismo moški in ženske. Ne obstaja ločenost. Ko se ločujemo od drugih, se ločujemo od sebe in od neskončnosti sveta. Zato hvala vam vsem za darilo, ki ste in za darilo enosti, ki je zdaj na voljo na planetu in na celem vesolju. Hvala, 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 hvala. Obožujem vas. Hvala vsem, ki poslušate vsem na vseh zoomih prevodov. Hvala vam, dobili boste posnetek, najbrž v naslednjih 24 urah. Nekateri jeziki, mogoče že v naslednji uri. Hvala vam za vse. Hvala, hvala, hvala. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. This was amazing.